Brențe. Brențe. Spodajo proti Grandošku. Grandošek u dobri situaciji. Grandošek, Grandošek, streljanje, to je vodstvo Brunšvika, ena proti nič. Knupleš in Pletršek v dvoboju, uspešnejši Knupleš. Videl je vrečo, vreča v priložnosti in to je ena proti ena. Izenačenje. Bohl. Grandošek. Grandošek v preigravanju, Grandošek strelja in to je dve proti ena. Za domače, drugič se med strelce upisal Grandošek, Pletršek. Prednost je postil glavni sodnik Bohl. Bohl na drugo stran do Grandoška in to je 3-1. Hetrik je dosegel Nejc Grandošek. S štirimi zadetki mu sledi Smodej, ki je pravkar pri žogi. Smodej je krenil. Smodej v priložnosti in to je znižanje na 2-3. Napaka v domači obrambi. Lampret. Proti Bohlu, Bohl sam proti Jarhu, Bohl strelja, to je 4-2. Perković znova proti Bohlu, Bohl mimo Jarha in to je 5-2 za Brunšvik. Kočar medtem mimo Mulca, Kočar v priložnosti, Kočar in to je 6-2. Med strelce se je opisal Lučo Kočar. Brence do Bohla. Še vedno Bohl. Kočar. Kočar strelja in to je 7-2 za Brunšvik. Smodej. Knupleš. Knupleš. 7-3. V napad se vključuje Mlakar. Proti Bohlu, Bohl strelja, 8-3, vreča v samostojni akciji, Mlakar na mestu, proti Tomaniču in glavni sodnik je med tem odpiskal konec derbija 6. kroga. Videli smo zares visoko zmago Brunšvika, ki je na koncu skar 8-3 odpihnil Pesničane in jim zadejal nov boleč poraz na derbijih. Ja, zadovoljni smo zelo za predstavo na tej tekmi. Nasprotnika smo nadigrali predvsem na hitre protinapade, pa na hiter pretok žoge, pa pač za našo veliko močjo v napadu. Ja, upam, da bomo tako nadaljevali pa držali ta niz zmag.